Pozdravljeni. Začenja se vikend, posvečen veliki nagradi Avstrije in tudi tokrat bomo v uvodnem prispevku, kot običajno, pogledali vse tiste značilnosti ter zanimivosti, še preden se bodo aktivnosti na sami progi pričele. Kot običajno bo tudi tokratni uvodni prispevek razdeljen na 3 ločene dele. V prvem se bomo ustavili pri dirki iz preteklosti, v drugem bomo našo pozornost obrnili k samim lastnostim proge v Red Bull Ringu, v tretjem in zadnjem bomo seveda porabili še nekaj minut za vremensko napoved. In danes se bomo vrnili v sezono 1985. Na veliko nagrado Avstrije, ki marsikomu ne pove nič. Še posebej ne onim, ki pravzaprav pogledajo samo rezultate dirke in določijo, ali je bila dirka zanimiva ali ne. Leta 1985 na veliki nagradi Avstrije smo imeli kar še nekaj zanimivih dejstev poleg samih rezultatov. Najprej pred samim začetkom vikenda je Niki Lauda objavil, da konec sezone se bo dokončno upokojil. Ni bilo prvič, ampak tokrat je bilo zadnjič. In Ron Dennis ni bil zadovoljen. Drugič videli smo, da pred samim začetkom dirke je na štartnem razporedu manjkal nekdo. Le teden dni pred začetkom velike nagrade Avstrije se je smrtno ponesrečil Manfred Winkelhock na dirki v Kanadi. In seveda tudi proga v Avstriji je bila čisto drugačna od one, ki jo poznamo danes. Govorimo o Österreich-ringu, ki je imel krog dolg 5940 metrov in dirka za veliko nagrado je trajala 52 krogov. A treba je tu tudi poudariti, da na samih kvalifikacijah je bil najhitrejši moštveni kolega že prej omenjenega Nikija Laude, Alain Prost. Njegov McLaren MP4/2B je bil za več kot pol sekunde hitrejši od Williamsa Nigela Mansella, nato na tretjem mestu se je znašel bistveno bolj sproščeni Niki Lauda, nato je sledil Keke Rosberg, moštveni kolega že prej citiranega Nigela in nato Nelson Piquet z njegovim Brabhamom ter turbomotorjem BMW. Prav velika nagrada Avstrije predstavlja poseben mejnik, namreč to je bila zadnja dirka v turbo eri, ko se je skušal nekdo kvalificirati z atmosferskim motorjem. To je bil Martin Brundle, tedaj z Tyrrellom z motorjem Ford. Šele leta 1988 v zadnjem letu te ere bomo videli, da bodo zopet postali aktualni atmosferski motorji, ampak prej zaradi prisile kot zaradi lastne izbire. A pustimo sedaj to. Na sami dirki smo videli kar nekaj zanimivih dejstev, tudi z današnjega zornega kota. Najprej ponovitev štarta. Namreč takoj po prvi zeleni luči je prišlo do množičnega trčenja. In mnogi vozniki so tedaj lahko uporabili rezervni avtomobil. Tudi, na primer, Michele Alboreto, ki je bil vodilni v skupnem seštevku do začetka tega vikenda posvečenega veliki nagradi Avstrije. A na sami dirki smo videli, da že prej citirani Alain Prost ni imel konkurence, razen za nekaj krogov tiste, ki mu je nudil prav moštveni kolega Niki Lauda. In Prost je zmagal za več kot 30 sekundami prednosti pred drugo uvrščenim.
A treba je dodati, da tu na tej dirki za veliko nagrado Avstrije se je zgodilo še nekaj zanimivega. Verjetno ta trg, ki ga vidite na ekranu, je marsikomu znan. Andrea De Cesaris je pokazal, zakaj je v svetu Formule 1 bil znan kot The Crusheris. Nadimek, ki se ga je prislužil že nekaj sezon prej, ko je bil član ekipe McLaren. A okrog tega trka kroži urbana legenda, ki je pa žal napačna. Mnogi govorijo, da Gilles Liget, ko ga je videl, kako je njegovo šasijo uničil, ga je na mestu odpustil. Res, Liget je dejal, da si ne more privoščiti takšnega voznika, kot je De Cesaris, a pogodbo je pretrgal šele na naslednji veliki nagradi Nizozemske v Zandvoortu. In treba je mnogokrat opomniti, da marsikdaj nam pravijo rahlo poenostavljene zgodbe, ki pravzaprav ne držijo. A po dirki, kjer je zmagal že prej omenjeni Prost, za njim je bil Alboreto in nato Senna, smo lahko videli, da na vrhu skupnega razporeda sta se znašla oba voznika. Tako prej citirana Alain Prost, kot tudi Michele Alboreto. S tem, da tako Alboreto kot Senna sta dirko začela bistveno v ozadju. Dirka, ki na prvi pogled ni nudila nič kaj zanimivega, je v sebi konec koncev imela kar nekaj zanimivosti. A pustimo sedaj preteklost in poglejmo lastnosti proge Red Bull Ringa. Dolžina kroga je bistveno krajša od one, ki smo jo videli v prej citiranem primeru. Sedaj je ta le 4318 metrov, tako da bo dirka za veliko nagrado trajala 71 krogov. Izbor pnevmatik C3, C4 in C5. Torej, tisti najmehkejši izbor, ki jih imamo na razpolago. In lahko bi dejali, da kar se tiče vrednosti in sil, smo nekje v povprečju. Namreč, ukolikor pogledamo tabelo in malce posplošimo, bomo takoj opazili, da se vrednosti gibajo okrog trojke, torej tiste vrednosti na sredini razpona. In to je tudi pomembno, kajti mnogi govorijo, da je proga v Red Bull Ringu tako imenovana stop and go, ampak vidimo pravzaprav, da sile na pnevmatike kažejo malce bolj v nevtralni položaj, kot na tisti ekstremni k zadnji osi. In tudi, če pogledamo tiste sile, ki delujejo na pnevmatike, bomo videli, da nič kaj takega, vse je v zelenem območju, razen zadnja leva pnevmatika je malce pod večjo obremenitvijo, ampak nič takega. Tako kot nič takega, tudi tlak v pnevmatikah. Pirelli je predpisal 23 funtov na kvadratni palec na prednjem paru koles in 20 funtov na kvadratni palec na zadnjem paru koles. Torej, v tistih mejah normale lahko bi dejali povprečno. Kot tudi previsni kot je povprečen. 3 stopinje in 25 na prednjem paru koles in stopinja cela 75 na zadnji osi. Torej, kot smo že lahko ugotovili, proga, ki nima nekih ekstremov ne v eno in ne v drugo skrajnost. A tu v Avstriji za ta vikend posvečen veliki nagradi bomo imeli izjemno zanimivo vremensko napoved. Vsaj za tisto, kar mi je dano znati v tem trenutku, bomo v petek lahko pričakovali nevihte. Temperature se bodo gibale med 11 in 24 stopinj Celzija, sonca bo približno 6 ur, kar je izjemno pomembno za samo temperaturo asfalta. A med kvalifikacijami so možne nevihte. V soboto bo oblačno z dežjem skozi cel dan, sonca ne bo. Temperature bodo nižje med 11 in 19 stopinjami Celzija. Ampak, če pogledamo malce urnik, bomo lahko ugotovili, da za malce sreče bodo padavine pravzaprav vmes vseh glavnih dejavnosti.
tako da tudi kvalifikacije in sam sprint bodo nekako v tistim vmesnem obdobju. V nedeljo seveda zopet možnost padavin in sprejemljivo vreme. Med 3 in 4 urami sonca in temperature malce višje med 12 in 22 stopinj. A če zopet pogledamo ta graf, bomo ugotovili, da bodo padavine, če bo le držala napoved po sami dirki. Seveda, možno je, da napoved ne bo držala in če dežja ne bo, še ne pomeni, da bodo vozniki uporabljali pnevmatike za suho progo, ampak to je neka posplošena interpretacija vseh vremenskih napovedi, ki sem jih dobil. In seveda, razumeli ste, da tokrat v Avstriji drugič letos bomo spremljali sprint. Urnik in razpored vidite na vašem ekranu. Zato bodite pozorni, spremljajte dogajanje tudi v petek, ko bodo namesto drugega prostega treninga kvalifikacije za nedeljsko dirko. A mi bomo seveda šli naprej po našem običajnem urniku, kjer bo sledil prispevek po kvalifikacijah, kar je seveda logično, nato zadnji briefing in v nedeljo tudi komentar. Upam, da tokrat ne bistveno kasneje kot običajno, ampak seveda razumete, da sem lahko tudi malce zaseden s komentiranjem na Sport klubu, ampak menim, da ste se na to že privadili. Kar se tiče našega uvodnega prispevka, bo pa za danes to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.